naše novo druženje v okviru serije Voščinica ob torkih. Ta vikend smo dobili čisto nove kotička, čablonice in seveda se jim nisem mogla upreti. In izbrala sem si tale pevski zbor, ki mi je takoj padel v učke, ko sem ga videla. In nastala je tale simpatična voščinica, ki jo vidiš na sliki. No pa začnimo kar samo izdelavo voščinice. Najprej sem s pomočjo Big Shota izrezala tole lušno šablonico. V bistvu izrezala sem jo trikrat, tako da sem dobila tri oblekice in pa tri glavce, ter izrezke pobarvala kar s pomočjo distres blazinic. Same nogice in pa paščke oziroma pasove pa sem pobarvala s pomočjo zlatega Winko Stela markerja in tako dodala zlat pridih samim copatkom in pa pašku, poleg tega pa se še tako zelo lepo nežno sveti vse skupaj in izgleda res prav božično oziroma angelsko. No, same izrezke jaz najraje lepim s pomočjo skoč lepila, ker se hitro suši in ga je zelo enostavno nanašati. V kompletu šablonic pa pridejo tudi tri štempilke z izrazi, oziroma z obraznimi izrazi in jih lahko otisneš na samo glavco, kateri pa potem še dodaš laske in vse skupaj izgleda res zelo luškano in kar precej realistično, kljub temu, da je v bistvu vse skupaj izrezano s šablonico. Samo knjigico pa bom prilepila kar s pomočjo 3D pence in sicer jo bom nanesla samo na vrhni del, na spodnji del pa bom nanesla navadno tekoče lepilo, v mojem primeru skočevo lepilo, in vse skupaj prilepila na že sestavljenega fantko oziroma deklico. To sem naredila zato, da sama knjigica oziroma verjetno besedilo pesmi izgleda, kot da dejansko jih drži v rokcah. No, z lepljenje rokic pa sem si pomagala s pomočjo tega le posebnega pripomočka Quick Stick, ki ti res vedno pomaga, ko moraš natančno prilepiti zelo drobčkene delce, saj narejen ravno za to. No, sedaj pa se lotimo izdelave ozadja in sicer bom ga izdelala s pomočjo stensi šablonice, zato si najprej osnovo za voščinico fiksiram na podlago, da se mi ne bo premikala in nato čez voščinico in pa na podlago fiksiram še stencil šablonico. V mojem primeru sama šablonica ne sega čisto do roba, zato sem lahko samo voščinico prej fiksirala s pomočjo tega le modrega trako. Če samo šablonico pa bom senčila z distres blazinico in posebnim aplikatorjem in ko odstranim samo šablonico, dobim tak zelo nežen, vendar vse eno zelo simpatičen vzorček, ki zelo dobro paše na voščinico, ki sem jo izdelala. Po robovih sem imela sem bele robove, zaradi tega, ker stensi šablonica ni bila dovolj velika in jih bom zakrila kar s pomočjo tega le čudovitega zlatega washi traka in sicer tako, da ga nanesem na eno stran, vendar tako, da še malo gleda čez rob in sam ta odvečen trak zapognem na notranjost voščinice in ji tako dodam neko dodatno piko na i oziroma malo drugačno, kot smo navajeni. Enako ponovim potem še na nasprotni strani in sama osnova je v bistvu pripravljena. Na njo otisnem še napis z zlato barvo s pomočjo delikata gold zlate blazinice, ki je v bistvu najboljša blazinica na trgu in kam želim točno otisniti sam napis, pa si pomagam kar tako, da samega dečka oziroma deklico postavim na mesto, na katero želim ga prilepiti in na to predno pritisnem ga omaknem in otisnem samo štempilko. Zakaj ga omaknem? Zaradi tega, da pride štempilka res lepo ravno na podlago in se bo lepo otisnila. No, na same dečke oziroma deklice pa sem nanesla še 3D penco, tako da bodo malo bolj izstopali in bodo lepše prišli do izraza. Zdaj, samo voščilnico bi lahko sestavila tako, da bi uporabila samo enega pojočega otroka. Ta bi bila zelo lepa, vendar sem za vseeno odločila, da uporabim vse tri. Konec koncev sem vse tri tudi sestavila, zato sem jih prav tako s 3D penco prilepila še na levo in na desno stran. In takole v bistvu izgleda sama voščinica, ko je gotova. Zelo lepo se lesketa in v realnosti
je to še veliko lepše kot na samem videu oziroma fotografiji. Upam, da ti je današnji vodič všeč in da so tudi tebe očarale te res čudovite kotičke šablonice, ki smo jih sedaj dobili v našo ponudbo. To je zaenkrat iz moje strani vse. Najlepša hvala za tvoj ogled in ker si video ogledala do konca in tako kot vedno imam zate pripravljene še tri video posnetke, ki si jih lahko ogledaš s klikom na eno izmed sličic in povezalo te bo na video posnetek, katerega sličica predstavlja. Lahko se naročiš tudi na moj YouTube kanal in sicer tako, da klikneš na gumb Naroči se in tako boš vedno na tekočem, ko bom nanj naložila nove video posnetke. Lepo pa si vabljena tudi na naš blog, kjer boš izvedela še kakšno dodatno informacijo o izdelavi same voščilnice in pa seveda seznam vseh pripomočkov, katere sem uporabila za izdelavo te voščilnice. Obiščeš ga tako, da klikneš na povezavo, ki ti jo bom prilepila spodaj v opis. Še enkrat najlepša hvala za tvoj ogled in imej en fantastičen dan še nasprej. Do naslednjič pa, se imej kar se da lepo. Čau, čau!